Zame eko način življenja je predvsem urejanje svojih misli. Se pravi, težko je biti zares eko, če si eko samo navzven, se pravi, da gleda samo na to, kaj bom jedel, kaj bom uno, kako bom deloval zdaj navzven, da me bojo drugi videli. Se mi zdi, da eko način življenja se začne pri eko mislih, se pravi, tako rekoč, se pravi pri urejanju svojih misli. Potem šele lahko začnemo razmišljati. Potem bojo vse stvari, recimo, sledile same od sebe. Tudi na zunaj. Evo, to mislim, da je pravi eko način življenja. Pa eko način življenja mogoče tudi pravilno jesti, eko način življenja imeti pravilen odnos do narave, se pravi, to, kar smo pozabili, da ne čutimo več narave. Se mi zdi, da bi se morali malo vrniti k temu. V načinu življenja, ki ga živimo, to ne pomeni verjetno, da moramo drugače živeti, kot zdaj, ampak samo, da moramo drugače kakšne stvari občutiti, mogoče. Ne. Kot ta storžek, recimo. Mislim, da bi se mogel vsak malo pogovarjati z rastlinami. Če že ne tako konkretno, pa saj v mislih. Ker ti včasih povejo kaj lepega, pa včasih te znajo tudi pomiriti mečkan. In mogoče ti reči, da ni vse tako resno. Zakaj se učim besedila v naravi v gozdu? Aha, no to je pa dobro vprašanje. Zato, ker se mi zdi, da mi gost širi um, širi mi misli. In ko se jih tukaj učim, dobivam različne asociacije na različne teme, različna besedila. In ko pridem v gledališče, ki je zaprt prostor, še vseeno ostane ta niz asociacij, ki jih dobim v gozdu, se mi razširi, recimo, v prostor v gledališču. Se pravi, se gledališče razširi skozi naravo. V novi številki revije Bodi eko. Aljaž Jovanovič. Najmanj zdravo je ubijanje z lastnimi mislimi. Odstranjevanje naglavnih uši s pomočjo narave. Recepti za slastno in zdravo ozimnico. Revija Bodi eko že v prodaji.